Akademijo za likovno umetnost in oblikovanje v Ljubljani. Pripravlja v letošnjem letu galerije Kurna tri razstave pod skupnim imenom Prehod ALUO Prehod. Prehod iz ateljejskih prostorov Akademije v galerijski prostor. Prva od treh razstav, ki je trenutno na ogled, nosi podnaslov Utelesenje. In nekako govori o procesu ustvarjanja v ateljeju oziroma glede na to, da se razstava dogaja sredi šolskega oziroma študijskega leta, vstopa nekako sam ta ustvarjalni proces, sicer razstavlja končna dela, a vendarle se njen koncept navezuje na delo v ateljeju. V bistvu, v kakšnem smislu sploh lahko govorimo nekako o posameznikih znotraj skupnih prostorov, kjer v bistvu se roka uči od roke in kjer se preko sodelovanja, pogovorov, vsakodnevnega druženja pač študentje nekje soočajo in vstopajo v realnost preko svojega umetniškega ustvarjanja. Razstava se osredotoča na dva procesa, na eni strani učenje in na drugi strani ustvarjanje. Oboje je lastno pač umetnosti, je pa na akademiji prav posebno ravno zaradi te bližine drugega znotraj ustvarjalnega prostora. To se pravi, ko študentje slikajo, so nekako ves čas povezani in v stiku drug z drugim in to na nek način ustvarja tudi neko medsebojno simbiozo, ja, in prehajanje v bistvu idej, konceptov od enega na drugega, pa tudi, če zdaj čist pogledamo, na kakšen način se znotraj nas, recimo, na kakšen način delujejo naši možgani, v bistvu preko zrcalnih nevronov človek dejansko že samo s tem, ko opazuje dejanja, neke procese, ki so mu blizu, jih ponotranji in se sproži v človeku samem isti impulzi, kot da bi to sam počel. To se pravi, ta ločitev avtorja v tem kontekstu je praktično zelo težka, čeprav pa seveda lahko pridejo v galerijo, pa to postanejo samostojna umetniška dela, ki govorijo sama zase in ta prehod je na nek način za samega študenta akademije ključen, ne, da vidi, kako potem v bistvu to delo tudi v galeriji spregovori, na kakšen način potem gledalec nanj odgovarja. Zdaj na razstavi razstavlja 16 slikarjev, v bistvu je to razstava oddelka za slikarstvo. Povabila sem pa zraven tudi dve študentki kiparstva, prav kot mogoče neko, neko protivtež podobi s svojim performansom. Študentki so namreč merili korake od akademije, šteli korake od svojega doma do galerije, se tukaj, jih tukaj napisali na steno in potem zapustili galerijo. Ostala pa je pač samo ta sled zapisa. Nisem se toliko osredotočila na vplive profesorjev, čeprav so te sigurno očitni ali pa prepoznavni. Ker je tudi tako, da recimo se danes na sami akademiji profesori znotraj letnika velikokrat zelo izmenjajo in je lahko nekdo, ki pač trenutno ali pa recimo, ki niti ni mentor, ampak v bistvu s svojim pogovorom, s svojimi pogledi lahko ali pa s svojim delom, ne, tudi močno zaznamuje študenta, ampak tukaj sem se mogoče bolj osredotočila res na to bližino akademije, prav na sam prostor, ne, na to, kako recimo je nekdo, ki ustvarja v tem prostoru, odvisen prvič pač, kot sem rekla, od svojih kolegov,
pa tudi od prostora samega, v bistvu od svetlobe, ki se menja v tem prostoru, od sence, ki jo mečejo drevesne krošnje, od in v bistvu ta vidik tudi učenja na sami akademiji, ki ni tak frontalen, ne, pač ex katedra, ampak v bistvu vsaka korektura na nek način prihaja od ozade, to se pravi od strani, in je slikar v bistvu pač ustvarjalec ves čas bolj podvržen tem vsem vplivom okrog njega, kot pa pač temu stiku frontalnemu pogledu, ne, in ki nekako je mogoče bolj vezan na ta racionalni način sprejemanja, medtem ko je ta pač iza hrbta, s temi podobami, ki jih nekako nosimo ves čas s seboj, mogoče bolj po eni strani celovit ali pa mogoče bolj čuten, ne, manj racionalen. Tako da, v bistvu, kar je še zanimivo, mi je bilo to, da je recimo zelo veliko del dosti abstraktnih, to se pravi, kako se ta trenutek zdi, kot da bi ta hitri realizem, ki je bil zelo uveljavljen tudi na akademiji, mogoče malo zatonu in se z nekim iskanjem okrog slike, z preizkušanjem v bistvu odnosa med pač danes je slike brez abstrakcije, izkušnje abstrakcije ni več mogoče predstavljati. Zanimivo pa je ta, mogoče bolj kot sama razmlajevanje, prav to zbliževanje. To se pravi različnih konceptov, na eni strani pač medijskih podob, na drugi strani zgodovine umetnosti. In pač v nekem trenutku se zdi, da to, kar v bistvu nagovarja danes mlade ustvarjalce, je neka bližina tako različnih umetnosti, različnih pač pojavov znotraj same zgodovine umetnosti, kot tudi glasbe, slikarstva, arhitekture. In da v bistvu prihaja do teh sinergij, ki so, tako kot jaz vidim, recimo razvoj bile mogoče na začetku 20. stoletja, ko so likovni kritiki govorili o Štimungi, recimo Ivan Cankar, ko se je vrnil z razstave na Dunaju, je govoril o pač Štimungi, ki jo prej v ateljejih recimo Groharja ni prepoznal oziroma ni začutil. In v bistvu ta občutljivost recimo naravnanja na neko okolje ali pa na nekoga, se mi zdi, da ali pa recimo je tisto, kar naj bi ta razstava mogoče malo vzpostavila. Ne eksplicitno, ampak nekje v podtonu, no, cele postavitve. Razstavljajo študenti od 1. do 5. letnika, kar je bilo mogoče nekaterim celo malo preveč, glede na to, da se to so, pač je razstavljanje jasno v samih študentskih del vedno na nek način lahko tak dvorezna usluga nekomu, ne, lahko je neko pretirano izpostavljanje tudi obremenjujoče, tudi tem, ko tega ne moremo naprej vedeti, ampak zdel se mi prav v tem, da mogoče je vsak posameznik v tistem, kar on najbolje, najrajši počne, hkrati pa je v nekem skupnem okolju, no, akademije, kjer se oblikuje nek jezik stika, ne, tako pri sami figuri, tako pri sami risbi, kot pa recimo pri neki abstraktni podobi.